Skoka pa je bila v povprečju 8.30, kar je prineslo na koncu 8. mesto. Naslednja je, ki je zelo dobro nastopila, je bila Belgijka Van Valkenheimova, ki je pravkar videli v njenem prvem poskusu. Skok z izhodiščno oceno 9.70, prejela oceno 9.262, Jurčenko stegnene izvedbe z 1,5 obratom okoli vzdolžne osi. Drugi skok je skakala iztegnjeni Čukahara z 1 obratom, skok z izhodiščno oceno 9.50 in ocena za ta drugi skok je bila 8.937, skupaj pa ocena.